Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci in pozdravljeni v torkovi večerni oddaji televizije Maribor Koktajl. V prihodnjih 55 minutah vam bomo ponudili alternativo trenutno največjemu dogodku olimpijskim igram. Kot ste verjetno že slišali, je naša smučarska tekačica Vesna Fabjan osvojila bronasto medaljo, prav tako je bron osvojila tudi biatlonka Teja Gregorin. Že jutri zjutraj pa bomo ponovno stiskali pesti na lov za medalje in medaljo se bo v smuku podala Tina Maze. Do takrat je pred nami še cel večer, zato ga preživite v naši družbi. Začenjamo, kot ponavadi, s plesom. Ob meni pa ste že Malčka Mraz in Danica Padjan, ki plešeta v roljevih plešočih polžkih. Na posnetku pa sta skupinami iz Ajdovščine in Štori zapisali grški ples Sirtaki. Dobro večer, želim obema. Dobro večer. Naročeno mi je bilo, da vam moram vprašati, kako je plesati, ko si enkrat starejši mladinec. Vedno lepše. Vedno lepše. Kaj to je posebno? Starejši si lepše, ker imaš tudi več časa in bolj se sprostiš. Pa je to kategorija, starejši mladinci si tako pravite? Rečemo si plešoči polžki. Ja, in to je starostna skupina? Tako, od 50 naprej. Tisti, ki je pod 50, mogoče se lahko pridruži vam? Lahko, samo večinoma se starejši. Tam sem videl, na posnetku sem videl same deklete, same ženske. Kaj pa kakšnega moškega pa to? Trenutno nisem. Ja, imeli smo enega, pa še ta nam je pobegnil. Ja. Pa zakaj pa? Ne vem, verjetno se je ustrašil. Koliko je v Mariboru teh starejših mladincev, ki plešete? Mladinc pravzaprav zdaj, ne? Mi plešemo v Rogaški Slatini. Vi plešete v Rogaški Slatini? Tako, ja. In koliko vas je? Skupina 16. 16 trenutno, to se spreminja, ne? Ja. Enkrat več, enkrat manj. Pa moški je bil zraven, ki ste ga izgubile. Tako. Zakaj je šel? Ne bi vedela, zakaj je šel. Mogoče se bo pa vrnil nazaj. Koliko je pravzaprav pri vas, starejših mladinkah, tega plesa, pa potem mogoče pogovora na koncu? Koliko je to? Eno uro plesa, potem pa malo zabave, malo pogovora in vedno prihajajo nove članice. Slišijo, ker to je komaj drugo leto zdaj in slišijo
In pravijo, da bojo prišle. Upajmo. Torej, v Rogaško Slatino se splača prit, ne? Ker tam se pleše. Kaj pa plešete? Videli smo sirtaki. Kaj še? Hop-hop, ne? Ja. Več vrst plesov plešemo. V glavnem rade v skupini plešemo. Tako, v skupini, ja. Bolj skupinsko, ne? Hip-hop? Tudi. Se prav razumemo? Tudi, ja. Ja? Zakaj pa ne? Po kom se zgledujete morda? So kakšne vzornice v Sloveniji? Ja, so. Ajdovke pa Štorovke. Pri njih smo bili na obisku in smo videli in se nas zelo zagrele za to in smo potem začeli. Ustanovili mi svojo skupinico malo in zdaj vedno prihajajo še druge ženske, ki vidijo. To je bil verjetno tudi povod, da ste naredili svojo skupino. Se želite primerjati, tekmovati mogoče z njimi? Ne, niso preveč naše za tekmovanje, ker, kot rečemo, tekmovati, ker se zbegnajo, ne? Ja, kdo vas pa uči? Kdo je tisti, ki drži palico v rokah pa reče, ne vem, plesali boste tako? Tjaša Cvrlinova, ki ima z nami zelo potrpljenje, moram reči, ne? Zdaj smo še malo razvajene, ampak mislim, da nas bo. Če pa ste sami taki prijetne dame, zakaj bi morala imeti potrpljenje? Ja, starejše smo rabo več časa. Težko je starejšimi delati, ne? Zakaj mislite? Ja, zato, ko smo bolj počasni, pa tako, ne? Je pa se verjetno. Drugačno mi je pa lepo, ker ni samo tist ples, je tudi malo druženje, pa pogovarjanje, potem sedemo k čaju, k kavici, tako da nam je izredno lepo. Kaj ste pa vi včasih plesali? Ja, včasih smo. Kaj vse? Včasih smo plesali angleški valček, dunajski valček, tango. Vas lahko vprašam, kdaj ste začeli plesati? Ja, na plesne vaje sem začela hoditi pri 14 letih. In kako je takrat to izgledalo? Takrat je bilo to v veliki dvorani OF doma v Celju. To je še en še let nazaj. In na eni strani so bile dekleta, na drugi strani fantje, plesni učitelj, ki je bil z Ljubljane, z Maribora in tako naprej, tako zelo usposobljeni in znani in tako naprej. In potem je glasba, pa smo se najprej korake naučili, potem pa plesalec, plesavki. A je bilo to klasično? In potem smo se vrteli in je šlo po tisti veliki dvorani, da je bilo pravo veselje. Pa zanimivo se mi zdi, so vas starši takrat podpirali pri tem, da se vi udržujete nekih plesnih vaj. Recimo, to v Celju smo bili v šoli iz okoliških krajev in to si bil v internatu ali kje stanoval in starši niti niso to toliko podpirali, niti vedli včasih celo ne. Verjetno zdaj ravnate. Veselje je pa bilo. A, seveda. Zdaj pa verjetno ravnate pri svojih sinovih in vnukih popolnoma drugače, ne? Ja, to so pa drugi časi, čisto. Hvala lepa obima za obisko studijo Pogovor in plešite še na dolga leta, ne? Hvala vam še enkrat. Hvala. Pred časom smo v koktajlu gostili mariborsko rokersko zasedbo Oktober, ki je že takrat napovedala videospot za skladbo Lep dan. Nocoj ga predstavljajo tudi vam. Veš, zakaj je danes lep dan? Zakaj je danes tak lep dan? Povej mi. Ni novic, ni resnic, ni gorja, ni krivic, nihče ne joče, nikogar ni. Veš, zakaj je danes lep dan? Zakaj je danes tak lep dan? Povej mi. Nič ne piše o groznih stvarih, vse je tiho, nič ni greh, danes sanja. Thank you.
kasni. Meni pa že kitarist zasedbe Oktober, Niki Stojanovič. Dobro večer, želim. Dobro večer. Tale skladba, v bistvu pravzaprav je to vaš prvi video spot, s katerim ste se proslavili. Je zaradi tega prvega nasploh bilo kaj treme? V bistvu treme ni bilo, je pa zelo dolgo trajali, da smo se ga lotili. V bistvu komad je bil posnet lani aprila, rabili smo pa zdaj do letos januara, da smo se lotili potem tudi videa spota. Je pa ni bilo želje, ni bilo motiva, ni bilo česa? Denarja mogoče? No? Ne, bom rekel tako, bile so kar trajalo. V glavnem, da se muzika, da je bila končana, da je bil narejen mastering in te stvari. In potem pač najti pravo osebo, ki bi bila pač... Pripravljena za čim manj denarja, čim boljše narediti. To tudi, ampak v bistvu je bilo važno, da najdemo nekoga, ki razume point komada in zna potem to tudi sliki prikazati. Naslov skladbe je Lep dan. Tako. Ne, pravzaprav, je dejansko vsak vaš dan lep? Vsak dan, bom rekel, ni lep oziroma mogoče niso vsi trenutki ok, ampak pač moraš si ga narediti čim lepšega, da gre življenje dalje. Torej ste vi načeloma optimisti? Tako je. Zakaj niste kot večina, recimo temu, ne, ki dan danes vidi v tem svetu mislim, malo sebe slabega? Dovolj teh mislim, slabih, temnih stvari, mislim, zakaj bi se samo s tem obremenil? Človek, mislim, moramo živeti, ono, ne more biti vse slabo. Zanimivo se mi zdi, ta video spot je bil posnet tipa s kamero, ne? Ne, v bistvu, video spot je režiral Dinko Šimac. In tudi snemal, pač uporabili smo fotoaparat, kar tudi mislim, da dan danes večina, bom rekel, bendov, ki snema pač te nizko proračunske videospote, tako dela na ta način. Ampak se mi zdi, da je rezultat kar
poke. Ste se držali pri sami izdelavi videospota striktno nekih smernic, scenarija, ali je bilo bolj neko vluče? Tako, scenarij je bil dodelan. Imeli smo določene scene, ampak je potem na dan snemanja prišlo, ne vem, nismo imeli za sceno z psom, nismo imeli psa in lastnika. To potem, je problem, ne? Je problem. Pol, v bistvu čisto na ključe smo srečali enega kolega, ki je bil v mestu s psom in smo ga pač prosili, če bo on skočil in je vskočil. Ne. Ja. Še kakšna zgodba pripetija? Pa, kaj jaz vem, ostale stvari, bom rekel, so šle dokaj gladko. Tako da ni bilo nekih posebnosti. Na začetku si dejal, ne, da mora nekdo razumeti poanto vaše glasbe, ne, nasploh teksta. Tako, mislim, kar se video spota tiče, je bilo pač važno, da ujame to neko sporočilo video spota, potem tudi v sliki. In zdaj, ne vem, človek, pač, ki to snema, mora potem tudi, bom rekel, to glasbo nekako začutiti, da zna potem prikazati. In mislim, da je Dinko to v bistvu osnovna ideja in tudi scenarij je bil njegov. In tudi, kar se tiče samih kadrov, zgodbe, mislim, da je super ujel pač, bistvo tega komada. Lep dan je lahko, brez česa pa mogoče ljudje dan danes več ne znamo živeti. Različno, ne vem. Vsak ima nekaj verjetno, ne, če, brez česa ne more, ne vem, zdaj, telefon, računalnik, ne vem. Ne, v prejšnjem tednu se je dobro pokazalo, ne, brez česa ne znam. Mrk, ja. Mrk. Eni so težko shajali, ba je, sem slišal. Že se kaže mogoče neki pozitivni učinki tega le videospota, ki ste ga naredili? Ja, v bistvu videospot smo objavili uradno v petek. In mislim, da je imel zdaj v teh koliko dnevih, je imel skoraj okoli 900 ogledov. Tako da mislim, da ja, da je kar uspešen. Se to pokaže tudi mogoče na številkah pri na lestvicah? Verjetno, predvidevam, da ja. Zdaj, pač danes v bistvu je bil super dan za nas tudi, ker smo bili na lestvici Radio Rogle. Smo na prve mesto in prav tako tudi na Radio City, tudi na prve mesto. Tako da učinki so, upam, učinki, da. Učinki pa v prihodnje, ne, mogoče bo pa naenkrat ogromno koncerto. Jaz upam, da. Bo pa finančni, ne, ekonomski. Samo, da so koncerti, to finančno, to počasi. Torej boste delali gratis. Najlepša hvala za obisk in pogovor. Hvala za povabila. Ja, današnji osrednji glasbeni gost pa je Ciljan, ki je pevsko kariero začel v osnovnošolskem pevskem zboru. To je Uroš Zagožen. Gledam nežno te, ko briše si oči. Ker vsi je mali son, nihče pa vedel ni za bolečino, ki se celo hromni. Pa prišel je čas in z njim do tebe jaz, ki pregnal lahko bistvo je duše mraz, da zadnja sinca ti zapusti obraz. Dovoli mi, da rišim te oko preteklosti. Ljubila znova boš.
lahko. Večnost trajanja želiva si oba. Kar vsi zavrgli so, imava zdaj mi dva. Omitav rik izriče se, in naj se ti izve, kako resnično ljubi se. V ritmu dvih teles zaplišiva najin ples. Zase ukrati naslednje minute pa bomo namenili prostorom, ki so ogledalo vsakega mesta. To so tržnice, ki so vsaj tako raznolike, kot je raznolika kultura držav. Dobro večer želim profesorici Alenki Hmelar Gorenjak, študentki logistika Aleksandri Kelhar in študentki više šole za prehrano in živilstvo Ines Colnarič. Dobro večer še enkrat. Dobro večer. Zdaj začnemo, ne, pri tržnicah. Njihova vloga včasih in danes se je kaj spremenila in seveda na mene? Ja, v bistvu, odvisno, v katerih državah si, ne. Mi smo posneli, naše tržnice so dejansko posnetki tržnic iz celega sveta, tako da je seveda vloga teh tržnic tudi drugačna. So tržnice, ki so ohranile svojo prvobitnost, se pravi v državah, recimo kot je Maroko, mogoče Vietnam, ne? Ja, Tajska, Azija, Tajska, okay, Indonezija. Vidim tržnice, ja. Sveta, to ste ve dobesedno vzeli. Dobesedno. Jeste šli na neko, ja, potovanje. Ti si bila kje? Jaz sem obiskala Tajsko, Vietnam in Indonezijo. Te tržnice azijske se od naših zelo razlikujejo. O higienskem standardu ne bi najbolj govorili, ker tega standarda našega evropskega ne dosegajo. To lahko vidimo po slikah, te bistvene razlike. Meni je ena izmed najbolj zanimivih mi je bila ta zelo znana tajska tržnica, plavajoča v Bangkoku. Taka res fenomenalna tržnica. Ampak si Evropejec, drzni iti na to tržnico nekaj kupiti in potem pripraviti za podzob? Ja, po mojem... Ti si upala, osebno ti? Ja, drugače pa po mojem mnenju ne najbolj. Ker to vse eno, že ko stopiš na samo tržnico, so to različne vonjave. Ni to čar tržnice. Ja, nas kot popotnikov je čar tržnice te. Marsikiri Slovenec pa na to tak ne bi gleda. Ampak kako zgleda? Se da tam mogoče barantati? Zelo. To je ena izmed najboljših potez, ko greš na tisto tržnico nekaj kupiti, ker lahko res barantaš do zadnjega in zelo potem po ceni kupiš to hrano, ki jo oni ponujajo tam. In kaj zgleda? Moraš iti v čovn in potem greš po nakupu ali kako? Ta plavajoča tržnica je zelo zanimiva, ker del te tržnice je na kopnem, del je potem tak, te gospe sedajo na te čovne in se vozijo med samimi gosti, prav tako ti lahko za te čovni potuješ po teh kanalih in kupuješ zelenjavo, sadje in še ostale stvari ali iz kopnega ali pa iz teh čovno, kjer so te gospe z temi proizvodi. Recimo, kaj si našla takšnega na teh tržnicah, kar bi našla tudi v Sloveniji? Ja, to je dobro vprašanje, ja, ker jaz sem se bolj osredotočila na njihovo sadje in zelenjavo. Kaj je nam tujega? Torej, nisi našla nič takega? Kaka jabolka bi se našla ali pa ananas? Ti pa nasprotno, ne, nisi šla na drug konec sveta, ampak si ostala kar v varnem zavetju Evrope. Pa mi ti pove, ne, zdaj kakšna pa razlika je recimo med Slovenijo pa med temi evropskimi tržnicami, kje si bila?
Te bistveno ne odstopajo. Bolj je razlika med tržnicami kolegic. Tele, kjer sem bila jaz, London, Amsterdam, Dunaj, se dobršni meri primerjajo lahko z tržnici v Sloveniji, naprimer, ki je širši publiki bolj poznana. Pa to po cenah se lahko primerjamo, po izdelkih, higijenskem minimumu, higijenski minimum, izdelki so večinoma lastne predelave, torej evropski, so poznani kupcem. Pa verjetno ena glavnih razlik je ta, da se na evropskih tržnicah ne da barantat? Dosti manj, ja. Dosti manj načeloma, ne. Ne, ker jaz sem tudi tako Ines obiskala londonsko tržnico ali pa nizozemsko. Cene so še kar precej visoke, glede na naše cene na tržnici, barantat se pa bolj ne da, kot pa da. Je se da na naši tržnici barantat? Mislim, da se da. Ne, mislim, da se da malo. Poskusite. Vidim, da ste kar spretni v tem, ne? Ja, ne vem, če sem jaz spretna, ampak mislim, da se bi tudi na naši tržnici lahko kaj barantalo. Sploh za stalne stranke. S to razstavo bi pač rada povedala, smo želeli prikazati, nekako smo naredili en taki obrat od globalnega, se pravi svetovnega, na našo lokalno. Se pravi, ravno to smo želeli približati. Približati smo želeli našo domačo, lokalno tržnico, se pravi, in dvigniti nekako, vemo, kakovostna zelenjava je tista, ki naredi malo kilometrov, se pravi, naša domača zelenjava. Po drugi strani pa seveda moramo tudi podpirati ljudi, pridelovalce, ki pridelujejo to zelenjavo, zato da bojo lahko s tem svojim delom tudi preživeli. Podpirati moramo domače proizvajalce, konec koncev, ne? In tržnice pravzaprav to ponujajo. Mogoče, da povabim še enkrat gledalke in gledalce na obisk fotografske razstave Tržnice sveta od 8. do 15. oziroma od 8. do 15. ure vsak dan od petka. Na izobraževalnem centru Piramida v Mariboru, se pravi srednje šoli za živilstvo in prehrano. Jaz upam, da si bodo vzeli časi, ki bodo prišli tudi na informativni dan, zdaj v petek in soboto, da si bodo ogledali tudi to razstavo. V bistvu je zelo zanimiva. Imamo čez 100 fotografij iz kompletnega sveta in dijaki so jo zelo lepo sprejeli. Jaz verjamem, da bo všeč tudi vsem ostalim. Samo na kratko, čisto na konec, pa res kratko. Imamo v Sloveniji dobre tržnice? Imamo. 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 Zadovoljen z odgovorom. Najlepše hvala vsem tudi za obisk in pogovor. Hvala. Od fotografske razstave in tržnice bo čas jutri. Zdaj je ponovno na vrsti Uroš Zagožen, na to pa nagradna igra. Vrti se pred očmi, daleč je, a zopet skeli. Dolgo sem goril, o mame srkal mi, plava v morju praznih besed. S pravljico v težju videl sončno nebo. Ti pa v drug objem si steklam brez solza, skrila v noč moj žarek srca. Rad nazaj bi čas zavrtil, pridem za zrla, spasil oči, da nikda se ne bi ujel v tvoje čarobne, sladke pasti. Rad nazaj bi čas zavrtil, če se predajal ne bi zaman. Danes bi še vidno verjel, čisto ljubezen, kakor i san. Sebi sem lagal, slepil se s pravljico, v težju videl sončno nebo. Ti pa v drug objem si stekla brez solza,
pa zabi čas zavrtil. Pridem zazrla, spasi v oči, da nikda se ne bi ujel v tvoje čarobne, sladke pasti. Rad na zabi čas zavrtil, če se predajal ne bi zaman. Danes bi še vidno verjel, čisto ljubezen, kakor i sam. Thank you.
Na začetku oddaje sem povedal, da je Uroš svojo pevsko kariero začel že v osnovni šoli, ki je marsikateremu pevcu dala in da dobro podlago za poznejše ustvarjanje. Uroš, dobro večer. Lep dobro večer. Še na ta način. Kako pomemben je ta prvi stik z glasbo? Po tvojem mnenju? Ja, po mojem mnenju je zelo pomemben, ker to si pridobiš nekakšne izkušnje, ki ti potem v nadaljem izobraževanju in nastopih vsekakor pridejo prav. Tako da mislim, da bi to vsak, ki se mogoče daj želi ukvarjati s tem, da si pridobi tudi takšne izkušnje. Ne? Predvsem mogoče več različen, ne samo v eni zvrsti. Mogoče ne samo v osnovni šoli, ampak ne vem, poješ na koru, recimo. Ne? Recimo, to je spet neka izkušnja, ki je malo drugačen kot ostale, ampak iz vsake izkušnje nabereš tiste dobre stvari in jih združiš potem v eno in lažje potem nadaljuješ. Kaj pa glasbena šola, kjer te v bistvu mučijo, ne? Marsikoga mučijo s klasiko? Res je, v tisti časih misliš, da te mučijo, ne? Ampak zdaj, ko gledam v zdajšnjih časih, je pa to zelo, prej zelo prav. Ne? Na kakšen način? Zaupaj mi. Ja, nekako vse, tudi vse, bi rekel, današnje skladbe izhajajo iz neke melodije, ki je tistih skladb. Ne? Tako, to so bile neke, ne vem, bi lahko rekel, neke osnove, iz tistega izhajaš, ne? Mogoče kakšna akordika. Ne? Iz tega izhajaš in potem nastane skladba, nekako lažje je, recimo. Ne? Ti nisi samo pevec, si tudi, kako bi to zdaj pravilno midva definira, glasbeni ustvarjalec? Ja, kantautor nisem. Kantautor nisi. Ne. Kaj počneš? Prebral sem, izdeluješ MIDI file. Ja, izdelujem. Zdaj, to pravilni slovenski izraz, ne vem. No. MIDI file, to je nek izraz, splošni izraz, ne, ki izhaja iz angleščine. To lahko tudi drugače povemo, glasbena matrica. Recimo glasba brez vokala, na katero lahko potem kdorkoli želi, ali ljubiteljsko, ali profesionalno, to izvaja in nastopa s temi podlagami. Je to donosen posel? Ja. Glede na to, da si pustil v bistvu svoj osnovni poklic, ne? Ja, moj osnovni poklic je univerzitetni diplomirani inženir elektrotehnike. Tukaj v Mariboru sem bil 5 let na faksu, ampak nekako je že ves ta čas faksa sem ustvaril tudi glasbo in nekako je ta ljubezen med mojim poklicem, za katerega sem se izučil in glasbo, je bilo bolj ljubezen do glasbe, ne? Vedno bolje rasla. Ne? In nekako sem potem razmišljal, ko sem končal faks, ali bi šel v službo pa to delal tako za zraven, ali pa bi to ali pa bi se ljubil, ne, celo življenje in imel glasbo. Čas za akcijo, to je pa najnovejši komad, ki nam ga boš nocoj za konec predstavil, samo 5 sekund, povej. Najnovejši singel, mogoče tudi spot v kratkem za ta komad in čas je za akcijo. Hvala ti. Hvala. Enako, hvala. Gledalke in gledalci, to je bilo za ta torkov večer vse, kar smo vam pripravili ustvarjalci oddaje Koktajl. Lepo se imejte še naprej in spremljajte nas tudi prihodni torek. Če pa ste karkoli zamudili, celotno oddajo najdete na spletnem portalu YouTube. Srečno in zdaj pa je res pravi čas za akcijo. Lahko noč. Te požiram, rahlo ziba se v ritmu tem, ki doni. K meni se privi, migeva, kakor eno. Čutiš moj utrip, že divja, užila kri. Ujamem te, še ta hit, zdaj je čas za akcijo. Cel planet ponori. Ko zapliše pa v nebo, ujamem te, še ta hit, zdaj je čas za akcijo. Brez zavor, dokler ne eksplodira mi telo. Več povej,
ko besede, bere misli ti v oči se iskri, k meni se privi, mige pa kakor eno, čutiš moj utrip, že divja užila kri, ujamem te še ta hit, zdaj je čas za akcijo, cel planet ponori, ko zapliše pa v nebo, ujamem te še ta hit, zdaj je čas za akcijo, brez zavor, dokler ne eksplodira mi telo. Vrtinec me ponese v zrak, adrenalin mi dviga dlak, opijam se, omamljam me, vsak tvoj korak, ujamem te še ta hit, zdaj je čas za akcijo, cel planet ponori, ko zapišem pa v nebo, ujamem te še ta hit, zdaj je čas za akcijo, brez zavor, dokler ne